Živijo, pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. Končno spet snimam, tole sem tako res ful pogrešila, ker zdaj tako dva tedna nisem snimala, meni se to zdi ful. Tako da, ja, ful sem happy, da sem nazaj, končno so počitnice. Hočem vam sam reči, da upam, da boste uživali v počitnicah. Izkoristite jih na polno, ker imate zdaj malo frej od šole, frej od vsega. Naredite kaj produktivnega, ne biti sam skozi noter na računalnikih, pa to upajte malo ven. Nekaj si najte, ker vas veseli, mogoče če kdo od vas hoče začeti YouTube kanal. Bom tudi malo naredila video, kako začeti z YouTube kanalom, tako da bom dala par nasvetov iz mojih izkušenj. Drugače pa pejte malo ven, budite malo z družino, s prijatelji, tako da, ja, uživite na polno. Jaz sem se v bistvu nekako odločila, da bom probala dajati video vsak dan med počitnicami. Mogoče kakšen dan ne, zato je, ker zih bo kje vmes pršel, da ne bom mogla kakšen dan gor dati, tako da upam, da bo vsaj enih 6 video zdaj, da bom prišlo v enem tednu. Upam, da mi bo ratalo. Tole snimam v sredo, tako par dni prej. Jutri imam te za fisko, če vas mogoče zanima in res bi se mogla učiti tele, ampak sem se tako že ful učila. Jaz upam, da bom pisala vsaj 3. Vsaj da bo pozitivno. Molite zame, molite zame. Zdaj pa lahko začnemo za našo temo. Če ste gledali moj prejšnji video, kjer sem vam pokazala mojo sobo, če še niste, si res lahko prej to pogledati in potem prijete nazaj. Ste mogoče vmes v videu sem tudi pokazala tole knjigo. Ta knjiga se imenuje Wreck This Journal. Po slovensko je to Uniči ta dnevnik. Zdaj obstaja tudi slovenska versija, tako da ful veliko od vas mi je pisal, kje se to kup, tako skoraj vsak dan mi jih ful napiše, kje se to kup. In vsakomu odgovorim, da sem jaz to v bistvu dobila v Koloseju, v Felixu. Drugač nisem jaz lih to dobila tam, to imam jaz tako že ful cajta, tako najmam 4 leta, ker to je že dosti stara stvar. Takrat je bilo to samo v angleščini, zdaj je tudi v slovenščini. To mi je ena prijateljica prinesla. Drugač se pa to dobiva v Koloseju, v Felixu, ali pa mogoče v vseh teh knjigarnah, samo vprašate. Zdaj lahko vprašate tudi pač po slovensko, čeprav meni je mogoče angleška versija malo boljša, ne vem. Drugače čisto isto, samo da piše po slovensko. Na svoje pa Uniči ta dnevnik. In ful od vas mi je pisala, če bi lahko vam pokazala malo to knjigo in sem potem rekla, wow, to je super ideja, zaradi tega, ker jaz te knjige skozi imam tamle gor, skozi pač vidim to naslovnico, ampak je že 100 let nisem tako odprla pa prav pogledala, ker jaz, ko se spomnim, ko sem to delala, sem tudi med enimi počitnicami to delala in sem res se prav zavzela za to knjigo, prav tako dejansko sem jo celo naredila. V bistvu se mi zdi, da sem jo nekako olepšala namest uničila, ker sem kar nekaj še barvala, pa dala sem posod selotejp čez, da se tako šajna, pa da je tako lepo, da ni ti čuden skramplast. In mi je bilo res ful všeč, tako da bi šla zdaj nekako jaz z vami čez to knjigo, malo tako na hitar in da bi vam malo pokazala za kakšne ideje, če boste mogoče dokupili, kaj bi lahko naredili za vsako stranjo, ker pač meni je tako ful lepše potem malo tako prefarbaš, ne mer, tega ni bilo treba lih tako prefarbati, ampak pač jaz sem tako malo prefarbala, ker se mi zdi tako nice. Takrat sem ful rada ustvarjala pa risala, to se spomnim, to so bili še časi. To je tako prva stran. Ran, eni srčki, mislim, ja, to so nalepke. Gremo kar na prvo stran. Tle tako piše start. Tole mi je dosti cool. Tako kot en šahal neki. Spet sem tole okrasila, ne vem, kaj sem razila. Prvo se je v bistvu, da moš napisati, od koga je knjiga. Imate tukaj tudi napisane materijale, kaj kaj rabite. Še enkrat, če boste kupili slovensko verzijo, Uniči ta dnevnik, boste imeli to vse po slovensk. Če komu ne gre tukaj angleščina. Meni tudi takrat ni šla tukaj angleščina. Ja, spomnim se, ker sem mogla vse dajati na prevajalnik. Prva stvar, ki morate narediti, je, da morate na vsako stran napisati številko, se pravi. 1, 2, 3 in vse naprej do strani je pa 211. Se kar namatrate. Tukaj ena stran piše, pustite to stran prazno za nalošč. Jaz sem jo prefarbala, kaj sem jo prefarbala, če piše, da moram pustiti prazno? Jajks, moja angleščina, tega je pa slaba. Tukaj sem mogla stopati gor z mojimi čevlji in skakati po temu. In pa sem jaz to še vse okrasila z nekimi rožicami, pa spet sem dala se tape čez. Tukaj sem mogla kavo politi, to mi je bilo ful nice. Ne vem, kje sem jo polila, ja, posod sem jo polila, se se vidi, sem tako malo slabo. In pa sem kar nekaj spet ustvarila. Kako sem bila jaz takrat res kreativna? Wow, tukaj sem mogla, ja, tukaj sem mogla lukne narediti, pač tako lukne. In pa sem iz teh luken so me take krogci nastali in sem potem to narisala. Takrat sem ful rada to narisala. Tukaj sem mogla s takim jo prefarbati. To mi je še Luka pomagal, se spomnim. O, tle sem mogla pa neko stvar pomočiti v barvo in vrš tlele gor. In pa sem kao ciljala, da ciljaš. Nice. Tukaj prilepaš liste. Z nožem sem mogla tole skračati, pa sem narisala en nož. To je glih zdaj, kaj je Halloween video. Ja, upam, da bo zdaj v pari dneh tudi kakšen Halloween noč čarovnic video. Upam, da bo. Enega imam v planu. Rebeka v prihodnosti, kaj tole zdaj gledaš, naredi en Halloween video. Nujno.
Ne bi videla, kaj bi bilo to. Cute! Tukaj moraš pa hrano dati gor. V bistvu piše, da pač, če si kje umazan, pa če je kje kakšna hrana, da moraš tole celo stran porabiti kot za robček, da pač pobrišeš. Sej je, mislim, da je bila pica ali nekaj tlele gor in potem sem še narisala. Ampak jaz se vidi tako, ne vem, če vi vidite, bo tako je umazan v spodnji potem. Dobro sem dala tale selotejp češče, ne bi bilo to fulam. To je tako zelo priporočljivo. Tole sem mogla pa prežvečiti, ker piše Chewdies. Ja, tale stran je malo moja sline gor. To stran sem mogla malo zmečkati. Tako. Tukaj si mogel pa nekaj barvnega pojest. Mislim pač, da imaš barvo na jeziku, kakšen bomboni pol otisant. Fuj, lihkar sem se tega dotakala. Ta stran mi je pa tako ful cute. Da moraš eno besedo čez celo stran skozi napisati. In uganti, kaj sem jaz napisala. Tararara, love, cute. Ta stran mi je pa takrat najbolj všeč in sem krnice za tole delala. Ja, tukaj sem mogla pa navezati tole vrco in vrteti tako. In pol spustiti in pol pada nekam in pol se pač nič. To je mi stvar v knjigo, ki jo moraš uničiti. To je zato, ko moraš knjige ponovat paziti. Tukaj je pa končno ena knjiga, da jo lahko uničeš. Tle si mogel pa nekam splezati in jo vrče, ja, jaz sem jo vrgla čez oken. Nekam moraš iti gor in pol dol vrš, to se prav spomnim. O moj bog, to si mogel pa na kompost jo nest, pač to stran tak na kompost. Tukaj si mogel pa napisati ali pa narisati take grde stvari. Rej, kaj je to? Bruhanje. Zaspanci. To sem sam narisala, to ni naš gor. Tukaj si mogel pa svoje nalepke ali pa nekaj, ker se prlepa. Lodaš tudi med ali pa čigumi ali pa sirup, karkol. Maš mrelo, sem jaz sem dala te nalepke. Zato da je tako cool zgledal. To so pa te verige, ki smo jih pomagali delati za nov let. Od sadje nalepke. Jep. Nekaj, kar si najdel v pisarni in pol so se gor prilepil. Tega vam ni treba tako lepo oblikovati. Poznam par prijateljev, ki imajo to, ki na vsaki strani vidijo sam, ki je vse tako res skramplast. Pač, ne vem, jaz mi je to tako dost cool. To je tak dnevnik, se mi zdi. To je tako prva stvar, ki sem jo naredila, ki sem to knjigo dobila. Celo knjigo sem odnesla s sabo pod tuš in jo pol fenala. To je zato, ker ko dobiš knjigo, še nič ni narejen in se nič ne bo tako spacala, pa kaj barve šlo dol. To sem to prvo naredila in dala sušiti in je bilo dost naj, sem že od prve knjige se pol ne prebila tako. Res, ta knjiga je pa tanka takole, takole tanka in pol nastane taka. Ja, kaj je toliko stvari noter. Mogla sem jo nesem sprehod. Tukaj prvežeš in potem pideš na sprehod. Takrat je bil sneg, sprav sem, potem sem to obirala tako med zimskimi vrčincami, ali med novoletnimi. In tukaj sem dala slike, kako sem jo pelala na sprehod. To mi je bilo pa ful všeč. Sam vem, kaj ena babi se šla mem in se je čudila, zakaj da pak imam jaz tako knjigo. Mogoče pač mislila, da je že malo bolj slepa. Ja. Nice. Tukaj pa si imel za probavanje. A veste, kaj ponovati, mi tako probamo, če dela kakšen flomaster. Tukaj si mogel to uporabiti, če dela. Nakupovalni listek, da veš, kaj kupaš. Mogel napisati. A ne vem, zakaj sem jaz tako po angleščini napisala. Špageti, Twix, soft candy, milk, eggs, chocolate, hamburger. A hamburger se kupi v trgovini. Znamke, kako cool. Jaz poznam tako par folko, ko zbirajo znamke in to tako res bolano. A kdo od vas zbira znamke, ali pa kaj? A imate kakšno zbirko? Če imate kakšno zbirko, napišite v spodju komentar. Prvič, zanima me res, če imate kakšno zbirko, drugič pa, da vidim, če vi pogledate cel video. Ker tako jaz vem, da vi približno gledate cel video. In to je tako ful lepo. Ne vem točno, kaj tole pomeni, ampak jaz sem to kaj nam zažgala. In ker je moj najljubši film Hunger Games, sem pol prelepla Katniss. Vem, kaj pomeni, sem ne znam razložiti za slovenščini. Vse boste videli, če boste imeli slovensko verzijo. To je pa ful dober. Tukaj pa piše, kaj bo make a mess and clean it up, da narediš nek nered in bolj pospraviš. In jaz sem se spomnila, da lahko tukaj je tako pospravljeno, tukaj pa tako nered. Če razumete te. Take fore sem se probala spomen. Tukaj sem mogla pa prijatno pustiti, da mi nekaj počančkajo. To je ta stran, kar si je mogel naparfumati. Ja, še vedno leši v tem parfumu, ki ga moja mami uporablja. Nice. Svojo roko sem vtisnila. Wow. Če si jezen, greš to počančkovati. Tlele naj bi v bistvu mogla nalepati mrtve žuželke. Ok, sem narisala mrtve žuželke, tako da tle sem moče malo golfala. Drugač morate nalepati mrtve žuželke. Wow, lepo sem narisala. Ne sem jela, da je sem tukaj lepo risala. Tole je kar ratel posnil. Tukaj sem granatno jabolko sem speštala, ker si mi je zdela, da se bo poznala, ker je ful rdeče. Ampak je kajno šla rdeča barva stran in
je sam plus nivo rata. Vse je čest jaz bilo tešt. In to je finish, konec. In tukaj imam še en mehen sporočilček, ki piše The End, see ya. Meni ta knjiga ful všeč, taka raziskovalna zgleda, taka razburljiva. Tako je zdaj ena risanka pa filma. Tako všeč mi je. Še enkrat, če bi radi to knjigo kupili, je v Koloseju, v Felixu. Pomem, ne sem v Koloseju, sam tam sem velik zanč videla. Imate, mislim, da še vedno so take v Rage This Journal in imate tudi novo slovensko verzijo Uniči ta dnevnik. Tako da to bi bilo to. Zelo vam hvala za ogled. Doživljam lepo za botlajkat. Se naročiti na Instagram in na Snapchat, ker bom zdajla ful snapala pa Instagramala, ker imam končno malo frej. Tudi probala bom vlogat med počinicami, tako da upam, da ste excited za kakšen vlog. Še enkrat vam hvala za vse. Ne pozabati uživati, ne pozabati se imeti radi, ne pozabati biti pozitivni. Bite velik stvari, ne smete pozabati. Če ste vi pozitivni, vi oddajate pozitivno energijo in lahko tudi ostali ljudje okrog vas dobijo to energijo in so ful bolj pozitivni. Potem je kar vse tako ful lepo in se vsi smehljate, se imate fajn. V bistvu s tem osrečujete svet. In to je tako v bistvu moj nekak način. Ker s tem, ki vam jaz zdaj tle pozitivno energijo, probam dati vam pozitivno energijo in vi jo širite naprej. Se pozitivna energija v bistvu samo šir. Jaz bom počas šla spat, moram se še malo učiti fisko. Držte pesti za me za jutr, se vem, da imam to. Rebeka, imaš to. Tukaj sem se napisala, smart sem. Ne vem, dolg svet mi je. Kaj sem rečem, ona, jaz sem to glupa, jaz tega nam. Tako da sem si končno enkrat napisala, ker vi morate verjeti. Vi morate verjeti vas. In če vi nam smart sem, Rebeka smart sem. Bom to zmogla. Bom fisko dobila pozitivno. Ne bo ena. In potem imam še napisan Turbo Boy, ker ja, on je pa pač cute. Če še ne veste, kdo je Turbo Boy, lahko gledate moje Instagram live. Tam povem o njemu. Se vidimo v naslednjem videu. Adio. To je že jutr. To je že jutr. Tako da upam, da se vidimo jutr. Sed se vidimo jutr. Čau, čau.